Vsem skupaj lep dober večer, sem Martin Strel in vas lepo pozdravljam iz Združenih držav Amerike, iz Nashvilla. Sem dobil ponudbe najprej iz Londona, potem kasneje iz Sydneya, kasneje potem še iz New Yorka. To so profesionalne agencije, ki se ukvarjajo z govorništvom. V takih agencijah so znani ljudje, predsedniki Amerike, Clinton, Al Gore, znani športniki, McEnroe, Mark Spitz, znani doktori, znanstveniki, vse mogoče. Filmski igralci, no med njimi sem zdaj tudi jaz. Oni te klasificirajo v tri vrste speakinga. Se je prva klasa, druga klasa in tretja klasa in tako je tudi finančno vrednoteno. Mene so rangirali kot prva klasa, se reče first class speaker. To so speakeri, kot so Bill Clinton, Al Gore in ta kompanija okoli. S tem, da je seveda v financah pa velika razlika med mano pa med njimi, vsaj za enkrat. V Ameriki nisem doživel nekih negativnosti. V Sloveniji sem jih, pa ne bi zameril Slovencem to, ker je pač vedenje pogled na določene stvari drugače. Ne samo zaradi mene, to je tudi kup drugih znanih športnikov, Iztok Čop, imamo olimpijskega prvaka v atletiku zdaj. Država se žal ne odziva na te stvari, tudi sponzori nekako, dajmo mu tam 2-3 tisoč evrov denarja, da bo tiho, pa nekako tako, ne. To v Ameriki so vizije drugače, ne. Človek je upažen nekje v svetovnih medijih. Biti popularen v Ameriki pomeni biti popularen po celem svetu. Ali znam, to v Ameriki tisoče ljudi, ki so popularni, bolj kot jaz ali pa tako kot jaz. In jaz sem samo eden izmed njih, ampak jaz sem v tem času našel prostor, našli so mi ljudje, mi ponudili namreč film Big River Man. Lahko povem, ne samo moj film, tudi bilo kater film, ki uspe na festivalih A kategorije dobiti nagrado in tam in film še danes prodati naprej. Ne, to je, verjemite mi, Slovenci bi rekli, se hvalim, to je težje od zlate olimpijske kolajne. Ljudje te morajo enostavno sprejeti. Če te ljudje spremijo, v Ameriki lahko bogatiš čez noč. V Sloveniji se to ne more narediti. To, če prideš v Slovenijo z njim, z Oskarjem, z veliko kolajno. Jaz sem videl, da v tej naši državi ne bom mogel narediti tisto, kaj si želim in sem sprejel ponudbo v Ameriko. To, kar sem doživel v filmu Big River Man, to verjetno ne bom nikoli več doživel, tudi če bom snemal drug film. To so emocije, ne samo za mene, tudi za tisti, ki v dvorani sedijo. Mislim, da je ta film bil zadetek tako po športni liniji, neki ekološki, psihološki. Vsi skupaj se da v tem filmu razbrati. Čeprav nisem čisto tisti pravi jaz, ko me pač Hollywood predstavlja, namreč jaz nisem imel vpliva na ta film. In jaz ne vozim pijan po cesti, pa nisem pijanec, in tako, čeprav pijem veliko, ne, veliko, no, liter cvička, ni tako, kot bi spil liter rizlinga, pa tako, ne, ampak Američani so me pač ko videli in so me tudi tako predstavili. Najboljši igralci tega planeta niso dobili za časa življenja Oskarja, pa so filme naredili, ki so svetovno znani. Zgodba o Oskarjih je čudna drugačne. Tudi tisti, ki so Oskarje dobili, filmu težko prodajajo včasih. Ne? Oskar je nekaj posebnega. Ljudje v Sloveniji ne razumejo, kaj pomeni Oskar. Jaz, ko sem prišel zelo blizu tega, stvari malo drugače gledam. Film je prišel v kroge za Oskarje, sigurno. Ne? Kaj ti zmaga tam na Sundance festivalu, to je zame bilo več kot zlata olimpijska kolajna. In film se prodaja po svetu, ljudje film hočejo gledati. Ker danes je pomembno, da se film prodaja, da ga ljudje hočejo videti. To je pomembno, to je Oscar za mene. Zdaj, če bom prišel jaz do Hollywooda, to se sicer ne ve. Ne? Film je pa v tem krogu, tudi če ne bo, ne bo nobene presenečenje. Največje presenečenje zame to, da se film danes uspešno prodaja. In moj cilj je, da se film prikaže v več kot 100 državah sveta. Dobil sem možnost se srečati pravzaprav z vsakim, se tudi srečujemo. Jaz sem se malo naveličal v Sloveniji govoriti, koga poznam, s kom sem bil, s kom sem se srečal. Se srečujemo, se videjamo. Moram reči, da so to zelo preprosti ljudje, zelo uspešni v življenju.
imajo svoj pogled na svet, kot tudi imam jaz. Ampak ko se takole en igralec ali pa znan športnik, pa jaz usedeva nekje sama tam in kot in se malo pogovarjava o svojih razmišljanjih, si lahko povejo marsikaj. Jaz imam 30-letno podlago in moji projekti so zahtevali ogromno naporov, tako organizacijskih, finančnih, kot treningov vsega. Prav tako nekdo, ki igra košarko ali nekdo v film, ki podpiše pogodbo za 20-30 milijonov dolarjev, kar so za mene za nekaj čas sanje. Ampak s takimi ljudmi, ko prideš skupaj, od vsakega se nekaj naučiš. Ja, jaz imam ogromno ponudb za delo naprej. Predvsem iz Britanije in pa Amerike, to so te televizijske oziroma filmske ekipe, ki hočejo delati z mano novo zgodbo. Stvari držim malo nazaj, ne podpisujem nobene stvari, ampak prihaja čas, ko se bom pa odločil o tem, ali bom snemal novo zgodbo ali ne. Danes je prišel čas, ko praktično lahko zbiram ljudi okoli mene in to ljudi, ki so v svetu dosegli pravzaprav na področju filma največ. Jaz sem zadovoljen z Amazonko, s filmom Bigger Than Man. Če nič več naredim za ta svet, bom zelo zadovoljno živel naprej. Vse prav lepo pozdravljam v mestnem kinu Metropole Celju in vam želim prijetno gledanje in upam, da boste ob filmu Bigger Than Man uživali.